A veš tako, da daš recimo na glas? Pa nazaj potiham? Day Hopper was a good one. Doc Rivers was a tough, was a tough dude. He was in some fights. Dobro jutro. Lep dan. Lep razgled. Najprej ga moram ugasniti. Au! Brata so me poriti. Trnov. Za začetek tako kot ponavad, gola osnova. Le, to, kar vidiš za mano, je tretja generacija X3, kdaj je ta prišel ven. Lani enkrat sred leta, to se pravi 2017, je širši, pa daljši kot prej, pa ne samo to, je tudi do 55 kg lažji, kar je kar big deal. Pa pri BMW-ju se hvalijo, da je razmerje mase med sprednjo pa zadnjo vsi o 50-50. To pomeni, da je avto v osnovi, v teoriji, dobro uravnotežen, še preden ga spraviš na cesto. Pa eno stvar sem zelo hitro ugotovil, ne. BMW X5 je super avto, ampak za moj okus recimo je mal preglomazen. Kar se prostorsko ko pa mersko tiče, se mi zdi, da je X3 dost bolj uravnotežen, ni tistega občutka, da voziš vrah. V bistvu se mi zdi vrhunska kombinacija, ker je vsem velik, v njem je vsem dost prostora, ne sem spredi. V drugi vrsti vse smeri tudi, veš? Pa nekaj podobnega lahko rečem tudi za kufr, koliko litrov ima stari, če sem čisto iskren, nimam pojma. Je pa res, da se jaz na litre zelo nerad zanašam. A veš, kaj litri dostkrat malo lažejo, ne povejo cele zgodbe. Se mi zdi, da moraš kufr videti, da ga moraš uporabljati, pa se pa lahko odločiš, okej, to je zame dost. Ali pa to zame ni dost. Koliko je pa litrov, pet pa na internet pogledati, prav. Pa vem, da si ti ne da zdaj kaj lafat, sem šel vsem jaz pogledati od 550 do 1600 litrov, je velik. Ok, kvačemo zdaj, tehnologijo ali motor? Nemo mi kar habo odpreti. Prav biti kratek, pa je drnat. Tole, kar vidiš tukaj, je šestvalni motor, presilno poln, ponuje ti pa 355 kojno, pa 500 Nm na hora. In to bi moralo biti za tiste, ki fejs nestrpno čakajo na ta pravega X3M dost. Do 2019, ki pride un. Zdaj do 100, do 100 ima manj kot 5 sekund. 4,8, če sem natančen, to je... Mislim, za SUV je to orn hitr. Pa ker je še bolj pomemben, ni hitr sem tako, je hitr tudi tako. A koliko ponudca te zanima, če se boš pelil lepo v easy po podeželski cesti, ti bo, mislim, kar ženje, 8 litrov 100%. Na avtocesti pa 130 bo hotel med 1900, če ga boš v mestu tudi kaj stisnil, je pa 11, 12, 1, 2, 3. Toliko motori govorim, da lahko tudi moza poslušate, ne? To je pa hvala tiši rato, lej, pazi zdaj. Tam je 20 sekund za tem, kako ga zalaufaš. 3, 4, zdaj. Veš, ded se umiri, ker vidi, da mu nič nočeš. Eno stvar sem hotel podariti, a ti veš, kaj to pomeni trickle down efekt? V bistvu gre za to, lej, avtomobilske znamke ponovat kakšne nove pa revolucionarne stvari ali pa tako drugač zanimive uporabne ponovat ne zmeri, predstavijo v svojih najdražjih avtih. Pri BMW-ju je že recimo doskar tako. In pol je zelo lepo pa lušten videti, da ta tehnologija začne na vrh, pol se pa počas začne spuščati. Lej, ti bom dal en primer. Lej, to, kar vidiš, tukaj je pameten ključ, tak z zaslonom občutljivim na dotik. Hvala, je zdaj prazen. Hashtag fail. Lej, takole zgleda pa fulenih funkcij ima. In verjamem, do naslednjih, ne vem, 7 do 15 letih se bo dal tako stvar dobiti, ki je zelo uporabno, fak, če sem ravno kar pokazal, se bo dal tako stvar dobiti tudi v avtomobilih, ki so bistveno cenejši, ki so pravzaprav dostopni. Drug primer, ki se lepo sel počas dol v cenejše avtomobile, čeprav je to zelo smešen govoriti, kaj ta avto zihr stane 100 jurjev, sploh nam še preveriti, je recimo upravljanje z gestam, stvar, ki se jemo najprej v sedmici, pa pol v petici, je zdaj kar naenkrat že tukaj. A veš tako, da daš recimo na glas? Pa nazaj potiham. Ali pa zamenaš postajo? Ko je zdaj veseljak? V Sloveniji je to sicer ponovne naseliko. Že na prodajnih metrov. Vine, ki bodo prispeli. Samo tako, lej, kaj na kobra. No to, to je trickle down efekt. Po mojem naravnem posebi podarja, da je avto zelo pameten, da je varnostno napreden. In če gledam celo sliko, pa ob enem res trdno probam zignorirati ceno, moram reči, da je tale X, to se pravi X3, še najboljši BMW-ev tak SUV-evski paket. Ni glomazno velik, vsem dost prostoren, dobro se pele, ima vse tiste stvari, ki se stavljajo ta pravega BMW-a, tako da... Je pa res, ne, da vsak nov BMW, ki ga v roke dobi, ima večje ledvice. Stari, obe ledvice sta tokle široke, lej. Pa znam, če je en dec čist z noru, ki premalkrat boje, da pokažem armaturko, lej. Takole vse skupaj izgleda, na te strani nič posebenega. Tukaj imamo pa digitalne merilnike, valjda se njihov videz spreminja z različnimi voznimi programi. Tole je program Sport Plus, tole pa recimo Eco Pro, vidiš? Pa zdaj sem se spomnil, aktiven tempomat dela v nulo, menjalnik je zelo dober, 8-stopnjska avtomatka. In to je to, zdaj jaz ta avto vrnem, prezvam pa enega drugega BMW-a. Enega, ki ne sam, da je veliko tišji, ampak je čistih. To zdaj nisem rekel, da z največjim navdušenjem, to je res.
To je tisto avto, ki ga prevzemam, a ga prepoznaš? Jep, i3, zdaj moram pa da. A jaz sem še nekaj, zdaj sem se prepelil iz Ljubljane v Maribor, Miklavš, koliko misliš, da imam še Rangea? Oh yeah!